Karitas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro. Dobar dan, dragi poslušalci, dobrodošli v tokratni oddaji Karitas. Danes gremo na tri konce sveta, in sicer v Afriko, Albanijo in na Šrilanko. Sodelavko Slovenske Karitas Jano Lampe se bomo pogovarjali, kako si lahko tamkajšnji prebivalci z delom zagotovijo dostojno življenje. Jana Lampe, pozdravljena. Lep pozdrav tudi tebi in vsem poslušalcem. Če morda za začetek pojasniš, zakaj potrebujete pomoč poslušalcev? Kdor posluša, si morda misli, a ne, se gre za akcijo z delom do dostojnega življenja, naj domačini delajo, pa bo, ampak se mi zdi, da ne gre tako na prvo žogo, a ne? Ja, točno tako. Seveda potrebuje tudi sredstva za plačilo za delo. A ne, vse te države, kjer pomagamo, Ruanda, Burundi, Centralnoafriška republika, Eritreja, Uganda, Madagaskar, kar nekaj jih je v Afriki, kjer izvajamo program z delom do dostojnega življenja, pa tudi Albanija, pa Šrilanka. Seveda potrebujejo sredstva za delo. Dela je dovolj, ker to izvajamo na misijonih, skupaj z našimi misionarji v Afriki, pa tudi v Albaniji, sestro Vido Gerkman, na Šrilanki pa z lokalno Karitas, Karitas Šrilanka, in tako, zato pa iščemo mesečne darovalce, da z mesečnim darom podprejo delo na teh misijonih, pri sestrah, misionarjih, oziroma na Šrilanki se gre pa v bistvu kot za eno finančno spodbudo, mikrofinanciranje za zagon oziroma nadgradnjo neke take družinske odprti, da družine lahko preživijo. In kakšni sadovi teh darov naših poslušalcev se že kažejo na misijonih? Ja, kažejo se res lepi sadovi. To je zame osebno res najlepša akcija z delom do dostojnega življenja, ki jo ima Slovenska Karitas, ker ljudem da res dostojanstvo. V ta naš program so vključene res najrevnejše, najranljivejše družine. 350 jih imamo v Afriki, v Albaniji 21, pa 26 na Šrilanki. Tako da, če si predstavljate, te ljudje so res živeli v nemogočih razmerah, mnogi tudi brez lastne hiše, tako na podeželju recimo Afrike ali pa v mestu, ali pa treba plačati pač za njih za revne drago najemnino, isto pač v Albaniji, podobno na Šrilanki, pač otroci tudi niso hodili v šolo, recimo mi sestra čas prepodujo, da vem, pa je bil otrok star 10 let, pa sploh še ne v šolo hodil, in zato je tudi ta program recimo pomaga staršem, se pravi zasluženim denarjem, tako kot starši v Sloveniji, tudi starši tam, zdaj lahko plačajo svojim otrokom šolanje, da grejo vsi v šolo. To je tudi pač pogoj, če si vključen v program z delom do dostojnega življenja, moraš tudi plačevati otrokom šolanje. Zaradi tega, ker je toliko pomembno, da grejo otroci v šolo, sicer pa tudi seveda s temi sredstvi poskrbijo za zdravstveno oskrbo, recimo v Ruandi, Burundi treba plačati zdravstveno zavarovanje, to je recimo v Ruandi 300 frankov, kar je sicer zelo malo, tam je 3 evre za celo leto za enega družinskega člana, ampak za njih je pa to seveda ogromno. In ko sem tam na terenu, ko se srečujem s temi družini, vedno se zahvaljuje, da lahko plačajo zdravstveno zavarovanje in da imajo pač možno šolanje. Seveda v prvi vrsti se pa seveda tudi tukaj potem zmanjša lakota, podhranjenost, ker tudi sestre recimo vključajo, ko prijo na misijone ali tudi v zdravstven center, recimo družine s podhranjenimi otroci, recimo taki imajo sploh prioriteto njihovi starši, da jih vključuje ta program z delom do dostojnega življenja, lih zato, da bi tudi preprečevali pač podhranjenost, pa tudi drugač, jaz ne vem, načeloma grem letno na teren, sploh Ruanda, Burundi, kjer imamo 11 misijonov, kjer izvajamo tudi največ družin ta program za delo, in se srečam recimo z družino, ko je nekje na začetku, in vidim, včasih res sem videla tako uboge, bose, pač res kakšnih otrocov raztrganih oblačilih in tako dalje. Res vidiš na zunaj ženske tako žalostno, ker velikrat so to pač matere ali samohranilke, vdove. Seveda včasih so tudi možakarji vključeni, ampak največ imamo pač ženske, tudi ženska je tista, ki bo najbolj poj poskrbela za svojo družino, otroke, da plača šolanje, hrano in druge stvari. In vidiš, po recimo, ko se srečaš z isto družino,
družino po letu, dveh, vidiš tako razliko že na zunaj, sploh pri ženskah, vidiš res bolj polnih lic, nasmejane, lepše oblečene. Tako se spomnim ene v Ruandi, ki je bila vključena, ki s tem, ki tudi zasluži, da je lahko kupila milo iz tega pač denarja, ker je s takmo ponosem. Je šla s tistmo milom iz enega taga malega kioska iz lesa zbitga, ker take so trgovine pač na vasi, ampak ljudje niti za milo nimajo, ali pa za čevle. Spomnim se ene matere, ko je bila v Burundiju, in je bila 3 mesece vključena v program, je rekla, da je najprej celi družini kupila čevlje, to pomeni tiste plastične čevlje, ki jih pač noče v Afriki, ampak ja, z nekom žarom, z neko hvaležnostno, z nekom veseljem, pa tudi to, res vsi otroci hodijo v šolo, tudi vključenih je velik staršev, ki imajo v bistvu otroke s posebnimi potrebami, ki jim sicer ne bi mogli starši plačevati šolanja, ker so pač posebne šole v času, ki dle, a ne, nemogoče, tako da tudi ti otroci lahko hodijo v šolo, pa tudi počasi, ne, po enih 2-3 letih družina res, ali če imajo kakšno hiško, ki je poškodvano, ali pa če nimajo zemlje, ali pa tudi če nimajo hiše, to sploh nimam v bistvu podatka, kolikim družinam smo tudi pomagali do lastnega doma, ker del sredstv misionari tudi prihranijo in zato, da se ravno tistim družinam, ki so brez lastnega doma, omogoči, da se zgradi hiška, da se jim pomaga, se te zidake blatne že sami naredijo, pa je treba še les, je treba streho, je treba okna, vrata, to je pa vse drago, to je pa predrago za njih. Recimo, pa še ne sem to učink tega materialna, pa že bolj živijo. Učink se mi zdi, da je predvsem tudi v tem socialnem smislu, recimo, te ljudje so bili prej zelo osamljeni, tudi če si reven, v teh krajih, recimo, si kakor neka sramota, ljudje se niti s tabo ne pogovarjajo. Zdaj se pa že te skupine, ki skupaj delajo na misijonih, se družijo, se pogovarjajo, pa tudi kohrijo bolj ponosni čez vas, ravno se spomnim ene žena iz Burundije, prav zdaj zjutraj ostanem vesela, s ponosom, zdvigneno glavo grem čez vas, ker imam delo, ljudje tudi vejo, da zaslužim, da malo bolj živim, a ne, in to je zato, pa tudi velikokrat se recimo prepiri med možom in ženo, prej, ker nismo nec, se več prepirala, nasilje, tudi take stvari. No, ljudje so si bolj večji miri v družinah, edinost, tudi v družbi, večja solidarnost tudi med njim, temi člani, včasih tudi mi sestre, kako se mi lepo zdi, tudi te družine, ki so vključene, pa pridejo do misionarke, pa rečejo, poglej, ta družina je pa še bolj revna, dajmo še to družino vključiti. Tako, ena taka res celostna se mi zdi pomoč. Jana Lampe, smo kar dobili v pogledu dogajanje oziroma stanje, kako živijo ljudje v Afriki. Morda pa kako pa je na primer v Albaniji ali pa Šrilanka, nam je še nekoliko bolj nepoznano to področje, kako pa tam ljudje živijo, da jim je pomoč še kako potrebna? Ja, v Albaniji lahko zame, to je na Afrika v Evropi, sploh tam, kjer deluje naša sestra Vida Gerkman, to je na jugu v Albaniji, v hribih, ker sem bila tudi sama, sem obiskala te hribe, kjer sestre pomagajo in tudi tam še otroci čas hodijo po 1 uro, peš v 1 smer do šole, nimajo pitne vode znotraj hiše, recimo pač kuhajo na šporgetih, na drva, niti cestni do njihovih hiš, to, kde se te prespala. To je mogoče tisto nasprotje od tega turističnega dela, ki ga mogoče kakšni poznate, pač morje, obala, ampak kar je pa notranjost. Albanija pa velika revščina, tudi velike izseljevanja na žalost, ker te sploh mladi, ampak nekateri mladi pa recimo ostajajo zaradi svojih staršev, ker jih ne morejo pač pustiti, pa recimo grejo še na kakšno sezonsko delo, tako da je zelo težko in tudi tukaj si starši najbolj želijo. Sama sem se srečala tudi z eno skupino z ženske, bila takrat leta 2018 vključena v ta program, ker se pač tudi malo zamenjajo, tako da jim največ pomen, da grejo otroci v šolo, ne, tukaj pa res ženske so tudi brezposelne. Ravno tako pa na Šrilanki delujemo na tamilskem območju, ki je bila včas tudi vojna in tam je tudi veliko revščine, ampak tudi Šrilanka je zdaj v zadnjih nekaj letih v veliki politično-ekonomski krizi in še poplave jih veliko krat prizadanejo, tako da je cela država pod vodo in ljudje tudi za hrano imajo tudi veliko lakote. Tako da vsaka taka pomoč za te družine, sploh pa danes, kjer je tako v Afriki, v Albaniji, na Šrilanki, pač vse nas je zajela ta svetovna gospodarska kriza, povsod so se cene zelo dvignile, a ne, tako da je ta pomoč z delom do dostojnega življenja več kot dobrodošla za te družine. In če se kakšen poslušalec čuti nagovorjenega ob vsem povedanem, lahko daruje?
Ja, tako je. To akcijo izvajamo predvsem v sodelovanju z revijo Ognišče. V oktobrski številki Ognišča boste tudi prejeli to zgibanko, kamor pač date svoje podatke, se prijavite ali možnost prek položnice ali pa tudi prek trajnika, prek banke in mi to vse uredimo. Mesečni dar je tako 6, 12, 24, 30 evrov ali pa kakor sami določite. Tako da in tudi kadarkoli lahko potem seveda ali prekinete, zmanjšate, povečate, a ne, ker čas človek tudi pride v kakšno samo, kakšno stisko, ali pa imamo mogoče več možnosti. Tako da tudi na naši spletni strani lahko najdete pač ta obrazec, vse podatke. Tako da res hvala vsem, ki se boste pridružili tej veliki družini. Zdaj nas je 814 skupaj vseh, ki mesečno darujemo za te družine v Afriki in jim res prinašamo dostojno življenje. Jana Lampe, najlepša hvala za pogovor. Vse dobro, pa naj akcija obrodi čim večje in čim lepše število sadov. Ja, hvala lepa. Caritas. Z vašo pomočjo za lepši svet. Vabimo vas k darovanju za družino pogumne babice, ki se je po tragični izgubi hčerke, ta je umrla zaradi nasilnega moža, soočila z odgovorno nalogo. Prevzela je skrbništvo nad svojimi štirimi vnuki, medtem pa skrbi tudi za sina s posebnimi potrebami. Prejema nizko pokojnino, s katero težko zagotavlja primeren dom za vnuke. Vaša finančna pomoč bi omogočila nakup sušilnega stroja, ki bi jim olajšal življenje. V imenu Slovenske Caritas, iskrena hvala. V tokratni oddaji smo se pogovarjali s sodelavko Slovenske Caritas Jano Lampe, ki nam je predstavila akcijo Z delom do dostojnega življenja, s katero pomagajo na treh koncih sveta in sicer v Afriki, Albaniji in na Šrilanki, kjer se tamkajšnji ljudje še vedno spopadajo s hudo revščino. Če bi kdo od vas, dragi poslušalci, daroval v ta namen, lahko to kadarkoli stori na Slovenski Caritas, kot smo tudi povedali v današnji oddaji, ki sem jo pripravila Maja Morela. Do naslednjič, vse dobro. Caritas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro.